Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. 19. ščepec je, spoštovane in spoštovani, končno smo tu. Dolgo ste pričakovali to oddajo in danes se to končno dogaja. Cenjeni pozdrav izpod Kamniško-Savinjskih Alp. Kako ste, lepi ljudje? Upam, da ste v redu. Če niste, boste od zdaj naprej, kajti današnja oddaja je neverjetno posebna, saj k vam na obisk preko radijskega etera prihajata Rok Škrlep in Dino Kapetanovič, starosti kranjskega stand-upa in izjemno sproščena dečka. Mnoge sta že nasmejala na nedavni rokovi turneji Svetovne fore, kjer sta zbirala denar za 7-mesečno rokovo vandranje po bližnjem vzhodu, a je v to potepanje neslavno vstopila korona. No, če korone ne bi bilo, tudi danes njega ne bi bilo v oddajo, tako da za vse je nekaj dober. Kakorkoli, Kranjčana, ki sedaj že ogrevata glasilke, sta ljudi med drugim razvajala in razvedrila tudi preko lastne avtorske oddaje Suha potepuha. Pred leti sta namreč dobila idejo, da bi obiskala čim več krajev v Sloveniji. In kaj sta ugotovila? Ugotovila sta, da Slovenci še zdaleč ne poznamo svoje majhne države. Morda pa tudi vi, cenjeni poslušalci, v teh dneh ste spoznali, da vaša občina niti ni tako majhna. No, ali pač, Rok in Dino si s potovanjem po Sloveniji nista želela čisto navadne popotniške oddaje, zato sta zadevo malo začinila. Kako pa si oglejte na YouTube kanalu Suha potepuha. Skočimo še k Dinu. Bodoči župan Kranja je improvizator, bralec Cankarjevih del, relativno sveže pečeni voznik in tudi voditelj naše radijske oddaje. Čeprav nihče ne ve, kdaj ima Dino rojstni dan, mu radijski sodelavci kličemo vse najboljše, Dino, kadarkoli in kjerkoli. Rok in Dino bosta danes zrihtala, da bomo dobre volje. Poskrbela bosta tudi, da se bomo znali varno in udobno vrniti v čas izven karantene. Sledi en dober hiter štikel, potem pa vas Lorenz HB in Anja Stare prepuščova Dinu Kapetanoviču in Roku Škrlepu. Uživajte v današnji oddaji Kluba študentov Kranj. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Pozdravljeni, jaz sem Dino Kapetanovič. Danes je, kakor ste že slišali, ura smeha z mano in z Rokom Škrlepom. In zdaj, kaj je zares smešen? Jaz zdaj tukaj ležim na tleh in gledam v strop in dognal sem, da mogoče najbolj smešna stvar, ki je, niso izmišljene zgodbe, ampak resnične zgodbe. Ne. Jaz sem ful velik razmišljal zdaj o sebi, kot verjetno vsi. Imamo zdaj veliko časa in pol razmišljaš o sebi, ne, to ljudje delamo. In v bistvu sem razmišljal največ o tem, zakaj sem tako neodločen. Zakaj jaz kot oseba toliko prokrastiniram? Ne. Vsi imamo neke te plane, načrte, vsi smo si zdaj med karanteno zadali, kako si bomo spremenili življenje, meditacije, zdrava hrana, vse te stvari in pol čez 3 dni v bistvu že spet ješ sladoled za večerjo in si tako, kaj, zakaj je to moje življenje? Zakaj jaz ne moram biti ta človek, ker sem si ga jaz zamislil v glavi. Ne. Zakaj odlašamo s temi dobrimi odločitvami? In jaz sem razmišljal, ne, in jaz sem najdel 3 dogodke v svojem življenju, ki so se mi zgodili v razponu parih mesecev, ki nekako pokažejo, da sem jaz ta človek rojen, da sem jaz rojen prokrastinator, da v bistvu je bila pot ta meni zastavljena in da ne moram, ne. In v bistvu vse so povezane s šolo in vse so se v bistvu zgodile na prelomu med osnovno šolo in srednjo šolo. Ne. To vam bom jaz zdaj povedal 3 zgodbe, ki so mene definirale na nek način. Saj meni se zdi, da so me. In prva je zgodba osnovnošolski matematiki. Osnovnošolska matematika, to matematika meni nikoli ni šla. In en razlog, zakaj mi ni šla, zato, ker nisem poslušal pri pouku. Ne. Jaz sem bil en izmed teh otrok, ki ni poslušal in pol sem si zadal vedno v glavo to, da nisem dober matematik. Ampak, pa veš, pri matematiki je treba poslušati. Mislim, pri vseh predmetih je treba poslušati, ampak matematiko je treba razumeti. Ne. In jaz nikoli nisem dal priložnosti svojim možganom, da bi razumel matematiko in evo me zdaj. Na izi ne znam seštevati pri 30 letih. Ampak fora je bila,
da, nikoli nisem maral matematike in vedno sem se izogibal. Dostkrat sem šprical in sam prilival sem olje na ta ogenj. Ne. Profesorca me ni marala, zdaj, ne vem točno zakaj, mogoče je bilo dejstvo, da sem motil pouk, pa nisem poslušal, pa nisem imel resno vsega skupi, mogoče je bilo to, ampak skor zihar je bilo to. In vedno sem bil pol pred tablo, nikoli nisem znal. In neko to, ta razdalja med mano pa matematiko se je vedno večala. In v osmem razredu, takrat še ni bilo devet, tu jaz sem starejši človek, mislim, nismo imeli devet letke, ampak v osmem razredu je prišlo do tega, da v bistvu bi mogel imeti popravca. V osmem razredu imaš lahko že popravca in jaz bi mogel imeti, jaz pa še en model, še en sošolc. In on je bil pa res, mislim, jaz že nisem bil najbolj brihten otrok, ampak on je bil pa definitivno manj najbolj brihten otrok. Zato, ker on ni razumel ne samo matematike, ampak on ni razumel celotnega šolanja, imel tako vse šut. In takrat sem se jaz počutil malo slabo v resnici, samo zato, ker ljudje se primerjamo in že kot otroci se primerjamo in ko sem jaz vedel, da bova samo jaz pa on imela popravca, mi je bilo bad, ne. Ker tako, mislim, nisem hotel sebe povzdigvati, ampak sem pa na nek način tega sošolca malo tako v glavi si ponižal, ker tako, ta model je toliko neumen, a veš, jaz sem enako neumen kot on, glede na to, da imava samo mi dva popravca v razredu. Ne, in preden so nama je dal popravca, je sva, če pred koncu šole je šlo, sva prišla v šolo in je rekla, zdaj bom jaz dala en test, ker kao lahko popravca za vse, ne, nimate popravca. Ne. In samo mi dva sva šla v eno učilnico in piševa in profesorca nama da test, ki je bil verjetno 10-krat lažji kot tist na zadnji test, ki smo ga pisali v 8. razredu. Se pravi, kar tako neke stvari iz 5. pa 6. razreda, kakor se spomnim. In ona ima dati teste in gre ven iz učilnice. Dobesedno povedala nama je, le, jaz nimam nobenega zaupanja, da vidva znata to, ampak šla bom ven in vidva zdaj skupi se štejta, če lahko, verjetno ne znate, ki ne znate, imate vajna IQ-ja, in rešta ta v easy test. Ker test je bil pa res v easy. Mislim, mi niso znala matematike, pa sva v bistvu oba dva rešila ta test za neko 4, se mi zdi. Tako res je bilo enostavno. In pol dobimo ta test nazaj in vidimo oba dva pač popravva, ne, to matematiko. In jaz sem se takrat zavedel nečesa, ne. Zavedel sem se, da če ne delaš sprotne, če ne delaš, če odlašaš te stvari, je definitivno velika možnost, da boš na koncu še vedno naredil, da ti bo še vedno ratal. Zato, ker ljudje okoli tebe načeloma na nek način hočejo, da ti rata, zato, ker si ti pol manjše breme za njih. Tako da to sem takrat se zavedal in sem bil tako, ha, mogoče se pa ne rabim toliko truditi. Ne, mogoče se pa ne rabim toliko truditi. Že do tistega trenutka se nisem, ampak pa sem dejel, da se mogoče rabim še manj. In tam se je začel. To je ta zgodba. Prva zgodba, prvi del, zakaj sem prokrastinator. Upam, da vam je bilo vsaj malo zabavno, če ne bo pa pol Škrlep povedal kakšne forice. Ampak ostanite z mano, prideta še dve zgodbi o tem, zakaj se mi ne rata organizirati v življenju. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Lep pozdrav, dragi poslušalci Radia Kranj, hvala za tole napoved. Glejte, povsod se govori samo o eni temi, na ulicah, v medijih, z babico po telefonu, tako da jaz vam obljubim, da ne bom govoril o tem, da se je na današnji dan pred 155 leti rodil slovenski arhitekt Max Fabiani. Ne bom niti povedal, povsod Max, dosti je bilo tega Max, dovolj. Drugač pa v Sloveniji vse po starem. Ekonomska kriza, negodovanje zaradi ukrepov vlade, korupcija, medtem pa slovenski predsednik sestavlja uradni nagovor v mongolščini. Kaj češ, ljudje smo noter doma, v zadnjem času sem toliko zaprl, da sem mogel iti po liter donata. Ampak pustimo moje težave. Kako ste kaj vi, a? Ne reč nič, če ste v redu. O, to je pa lepo slišati. O. Zdaj, kaj se še dogaja?
Za Kim Jong-una se ne ve, ali je mrtv ali je živ. Jaz imam pa tako, zašel na palivo. Opa, kaj pa je bilo tole zale? Se upravičujem. Okej. Odprli so ljubljanski živalski vrt. To je bila tudi nagrada za vse tamkajšnje živali, ki so se držale na vodil ostani doma. A ja, pa še vedno odmeva tisto razkritje poslov z maskami, ampak o tem ne bom niti govoril, ker so me podkupili, da bom tiho. Odprl se je kranski sistem za izposojo koles kar s kolesom. Istočasno svetovne cene nafte padajo za več kot polovico. Na ključje ne bi rekel. Ok, dosti je bilo novic, zdaj pa dejmo mal muzike. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Pozdravljeni, evo spet. Dino Kapetanovič z vami in še vedno ste v uri smeha, kot zdaj že veste. Jaz sem prej vam obljubil, da vam bom danes skozi tri zgodbe povedal, zakaj sem jaz tak, kot sem. Prej smo šli čez to, kako sem imel skor popravca matematiko v osnovni šoli in kako me to ni motiviral, da bi ratal boljši, ampak me je motiviral, da sem ratal še bolj pač večji prokrastinator. Ne vem, če ste slišali, ampak to se je zgodil. Če se nam lihkar zdaj pridružite, to je zdaj druga zgodba, ki se mi je zgodila v razponu pol leta med osnovno šolo in srednjo šolo, da sem ratal, da sem takrat sem, saj meni se tako zdi. In ta zgodba je, ker sem si zlomil roko, par dni prej sem šel v srednjo šolo. Se pravi, prej smo bili na koncu 8. razreda, zdaj pa gremo že skoraj v srednjo šolo. Ampak jaz sem si zlomil roko. Ne vem, če se spomnite, včasih je bilo ful več na televiziji tega skejtanja, pa teh oddaj, kot so Jackass, pa to. In zdaj, če si neumen otrok, ker načeloma jaz sem bil, ne, ful hiter gravitiraš k tem, o, da bomo skejtali, malo bomo padali na glavo, itak nimamo nič not, tako da kaj imaš za zgubiti. In jaz sem vedno ful pol skejtu in skozi smo snemali neke te video, te Jackass emulacija in za nek video, ali mogoče celo ne, mogoče samo zato, ker je bil tork, pa smo bili mi neumni. Sem jaz šel preskakvati neko ograjo, to se je dogajalo v Lescah in sem preskočil ograjo, ampak nisem zares, ker so se mi noge zahakljale za ograjo in jaz sem padel čez to ograjo. Zdaj, ta ograja je bila visoko, kukaj na nekem tam kakem pol balkonu in jaz sem padel na beton neke 3 metre dol. In zdaj, nisem hotel padati na faco, zato ker toliko pameti sem imel, čeprav sem bil neumen otrok in sem si z levo roko zakril faco in sem padel direkt na lev komovc. Bam! Zdaj komovc zateče, roka rata okorna in zato, ker jaz sem že takrat bil precej razvit v glavo, v napačno smer, sem jaz bil tako, če se ful udaraš, roka zateče. In to je zdaj od udarca razbit. To ni sploh problematično. Bilo je problematično. Spoiler alert, ampak bilo je. Ampak jaz sem mislil, to je gut, malo ne moram premikati, to je od udarca. In mi smo pa v bistvu še s prijatelji 12 ur okol hodili in recimo šli smo igrati namizan ročen fuzbal. To sploh ni fora. Šli smo igrati namizan ročen fuzbal, medtem ko sem jaz imel ekstremno poškodovan komovc. Ne. In po 12 urah se meni začne že malo blest in me sestra pelje na Jesenice. In je tako, lej, to ni dobro. Pejte na Jesenice, slika to. Prijem na Jesenice, takoj, kaj je doktor, ali tist človek, ki te slika, ne vem, kako se mu reče, rentgen človek, je videl to, je bil tako, ojojojojoj, to si pa dober padel. In takrat sem jaz že malo vedel, shit, mogoče pa ni bilo smiselno čakati 12 ur, preden sem prišel na Jesenice. Slikajo me, pridem tja pogledati izvide, pokličem enot in reče, zdravnica tokrat, ti boš mogel bi se ostati na Jesenicah, zdaj en teden. Tok se si zlamo roko, da bomo mogli operirati in ti dati neke šraufe noter, celo rekonstrukcijo narediti, tako, predstavljal sem si, da bo kakor v filmu, ki 12 doktorjev te tako reže pa odpira. In največja scena je bila, ki sem imel dva dni do srednje šole. In je rekla, 5 dni boš mogel biti v
bolnici. In prva stvar, ki je meni šla po glavi, je bila tako gut, zamudil bom prvi teden šole. Sploh ni bila tako, o ničo sem si mogoče komovc, potencialno, ampak sem bil tako en teden počiten zdel. Dobesedno, to se meni zdi en velik menik v mojem življenju, ki lahko pove, kakšen človek sem jaz. Se mi zdi, da sem do tega prišel, da je ta zgodba me dosti determinirala, da nikoli ne bom preveč izobražen. Ker če je potem, ko imaš praktično zdrobljen komovc, prva misel to, jaz ne bom rabil iti v šolo, verjetno ni neka akademska karijera na obzorju, se mi zdi. Tako, to je druga zgodba o tem, zakaj sem jaz odlaševalec in prokrastinator in zakaj si ne morem zrihtati življenja. Zgodba o zlomljenem komovcu. Tako da ena zgodba vas še čaka in ta bo povezana s tem zlomljenim komovcem, ki se je zdaj videl in malo krajša bo. Upam, da vam je zabavno poslušati te, zdaj bolj, ko govorim, bolj slišim žalostne zgodbe, ampak gut, ostanite z nami, ostanite za zadnjo zgodbo. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Zdaj tako je, večino slovenskih ljudskih pesmi je bilo napisan 100 let nazaj, 200 let nazaj in so se tako prenašali z roda v rod, ampak kako bi pa zgledali, če bi bila ljudska pesem pisana danes in sem eno malo priredil. Uživajte. Snočkaj sem na vasi bil, na oni strani meje. Srečal sem redarja, zdaj moje denarje šteje. Srečal sem redarja, zdaj moje denarje šteje. Zdaj držim se not v Kranj, na naši kvadratur. A to lažem se pa s tem, da boljše kašen čur. A to lažem se pa s tem, da boljše kašen čur. Ukinel so nam šport klepet, frizer je pedikuro. Sem glih za na radio, ka tako mam frizuro. Sem glih za na radio, ka tako mam frizuro. Na koncu bi povedal rad, korona draga tebi, da te imamo vsi zadost, za to počas od peketej stran. Res dosti je bilo, dosti, sam pejt. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Hej, z vami še vedno Dino Kapetanovič. Danes poslušate Uro smeha z mano in z Rokom. Upam, da vam je kaj lažje, ko poslušate to, da ste se kaj nasmejali, da ste kaj mogoče novega zvedeli o sebi. Jaz vam govorim zgodbe o tem, zakaj sem tak človek, kot sem. Človek, ki odlaša, človek, ki prokrastinira, človek, ki si ne more zares ustvariti nekega načrta za življenje, pa se ga držati. In jaz sem razmišljal o temu in prišel sem do teh treh zgodb, ki so se mi zgodile v rani mladosti, na razcepu med osnovno in srednjo šolo. Dve ste že slišali. Prejšnja je bila o tem, kako sem si zlamil roko in bil na koncu hvaležen, da ne rabim iti zaradi tega prvi teden v šolo in kako to pove, da sem jaz, mislim, ne najbolj pameten človek, no, to sem hotel reči. In potem, ko sem prišel z zlomljeno roko z enotedenskim zamikom v šolo, sem jo imel v gipsu taki hudi longeti, tako imel sem kar ful hud zlom komovca in sem imel levo roko čist povito, ne. In zdaj, takoj si opažen. Profesori so tako, alej, kaj si pa ti delal,
zakaj si si zlamo roko in vedno si malo tako izpostavljen in pa tako poveš vsem neko neumno zgodbo, skočil sem čez ograjo in se razbil in so si tako, a kjer idiot je danes sošolc. Ampak ena prednost je bila, ki sem jaz ful hitro dojel, da če rečem, da sem levičar, ne bom rabo pisati, zato ker imam v longeti roko. In zato, ker sem bil jaz geni in še vedno sem, sem rekel, ej, jaz sem levičar in en prv mesec pouka nisem pisal nikamor. Čeprav jaz sem desničar in bi zlahka lahko pisal in si pač bogatil življenje znanjem, ampak sem rekel, ne, jaz sem levičar in pol sem v bistvu samo sedel pri pouku in stvari so mi šle po glavi tako, kaj jim grejo 15 letnikom. Ne. In to sem pa razmišljal o tem, kako je to mene nekako oriše kot človeka. Človek je bil lahko nekaj naredil, ampak raj nisem. In sem se raj zlagal, da sem levičar in ne pisal cel mesec. Mogoče vam lahko povem, da nisem naredil prvega letnika v prvo. Ne vem, to vas bo zdaj verjetno šokiralo, ampak je resnica. Pa skoraj prepričan sem, da je imel ta prvi mesec nesledenje pouku in pisanja nekaj pri temu. Tako da upam, da vam je bilo gut, upam, da ste se kaj nasmejali in upam, da so vam bile te tri zgodbe zanimive. Čau. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Takole, za konc bi pa jaz reče zaključil na pozitivni noti, ker korona ima roko na srce tudi dobre učinke. Zadnjič sem videl eno gospo, ki je nosila ful enih reči iz trgovine in ji padejo na tla čevapi. In zdaj jaz kot zgleden človek, ki poberem valjda tiste čevape, ampak se je tok bala, da sem okužen, da je rekla njih kar obdržim. Tako da zdaj doskrat kar malo sedim pred trgovino. Pa tole 2 metra narazen, to je v bistvu včasih je tudi kar fajn. A veš, ko srečeš tisto čudno sošolko z osnovne šole in ti na 15 cm razlaga pol ure, kako so doma prebarvali vse prostore v barvo pastelne marelice. Na vse prostore se spoznam, pak da bi vedela, kva je osebni prostor, to pa boh ne dej. In ta 2 metra jaz bi to prav obdržal, res. In Slovenci smo marskaj odnesli, naučili smo se biti doma ženo več kot 2 dneva zapored, naučili smo se peči kruh, naučili smo se sklanjati šmarje pri jelšah, marskaj smo se naučili. In fino je tudi, ker nihče ne more biti jezen, če ga letos ne povabite na rojsten dan. Ja, taki cajti so leji in danes, če nima službe, ni to zato, ker se ne je sposoben ali pa boh ne dej len, ne, pač so taki cajti. In če vam ta oddaja danes ni bila všeč, nisva mi dva kriva. Korona je. Taki cajti so. Držite se Kran in se slišmo. Jaz sem bil Rok Škrlep. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kran. Le še majhen ščepec nas loči do 20. ure in upam, lepi ljudje, da ste se imeli danes nadnaravno fino. Hvala tudi vama, Rok in Dino, da sta pripravila ta čudovit večer. V resnici vaju vsi ljubimo. Vsi že komaj čakamo tudi, da se spet srečamo na kakšni predstavi, na kakšnem stand-upu v živo. Dovolj imamo te karantene in zato bo ful dober, če bo to čim prej. Prečekirajmo študentski napovednik še za konec. Znameniti veliki teden mladih je predstavljen na teden od 25. septembra do 3. oktobra. Če pa imate v teh dneh slučajno kakšno pravno težavo, je za vas na voljo Janez Korošec, pravnik, ki vam bo svetoval po svojih najboljših močeh. Pišite na pravna.pomoc@ksk.si. To je bila še ena radijska oddaja kluba študentov Kran. Kaj vse se dogaja pri nas, prečekirajte na www.ksk.si. Vse naše pretekle radijske oddaje pa najdete na našem in na vašem najljubšem YouTube kanalu kluba študentov Kran. Tudi današnja oddaja bo objavljena čez 10 sekund na YouTube kanalu, tako da, če hočete še enkrat slišati vse dobre fore Roka in Dina ali pa če ste jih slučajno zamudili, poklikajte še 5 sekund, 4, 3, 2, 1 in v tem trenutku je današnja oddaja objavljena. Oddajo pa s to vestičko tudi končujemo, pripeljali smo jo do konca, uredil sem jo Lorenz HB, da smo se slišali, pa je poskrbela tonska velikanka Anja Stare. Ostanite srečni, pir z vami.
Poslušali ste študentsko oddajo Radia Kran. Vaše predloge in komentarje z veseljem sprejema urednik Lovrenc HB na elektronski naslov lovrenc.hb@ksk.si. Še smo tu, vaš klub študentov Kran.